Spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni v oddaji z učiteljem Cerkve Poučevanje vere. Naše vprašanje je danes, na katerega seveda morajo odgovor poznati Birmanci, kje je bil rojen Jezus? In zelo smo veseli, tudi zelo počaščeni, da bo tokrat na naša vprašanja odgovarjal ljubljanski nadškof metropolit, monsignor Stanislav Zore. Lepo pozdravljeni, dobrodošli, gospod nadškof. Hvala lepa za povabilo. Torej, Jezus je bil rojen v Betlehemu. Marsi kakšno vprašanje se nam lahko zastavlja ob tem. Morda najprej, zakaj je bil Jezus rojen prav v tem kraju? To vprašanje se lahko odgovarja z dveh koncev, bi temu rekel. Najprej, na osnovi preroštev stare zaveze. Preroki so namreč napovedovali prihod Mesija, prihod odrešenika, rojstvo odrešenika, ki ga bo Bog poslal za to, da reši svoje ljudstvo, da reši Izrael, kakor ga je Bog reševal skozi zgodovino od Egipta naprej, skozi babilonsko izgnanstvo in skozi toliko drugih preizkušenj, je Bog vedno pošiljal sodnike, preroke in na ta način vodil svoje ljudstvo, ampak ljudje so čutili, da potrebujejo še neko drugo rešitev, da je potrebna veliko globlja rešitev, kakor zgolj iz neke zemljske prisile ali pa zemljske ujetosti in so hrepeneli, pričakovali potem odrešeniku, so pa preroki napovedovali, da bo Mesija iz Davidovega rodu. Da bo to Davidov potomec, da bo sedel na Davidov prestol. Tudi ob gospodovem oznanenju, ko je angel povabil Marijo, da sprejme poslanstvo Božje matere, je bilo rečeno, gospod mu bo dal prestol njegovega očeta Davida in kraljeval bo Jakobovemu rodu. In njegovemu kraljestvu ne bo konca. Tako da so preroki napovedovali, da se bo to zgodilo v Betlehemu. Zelo imamo v ušesih tisti izrek, ti Betlehem, Efrata, majhen si med judovimi knežnimi mesti, ampak iz tebe bo izšel. Skratka, preroki so napovedali, da bo Mesija, odrešenik Davidovega rodu in ker je Betlehem Davidovo mesto, vemo, da je tam bil Jese, Davidov oče, kamor je prišel Samuel, zato da ga mazili za kralja v času kralja Saula in zato v Betlehemu. Seveda je tu na nek skrivnosten način Bog uporabil orodje cesarja Augusta, da se mora popisati ves svet in se je šel popisovati vsako svoje mesto, se pravi vsak, tam, kjer je bila njegova očetova hiša, njegova očetova rodovina in sta tudi Jožef in Marija pravočasno prišla v Betlehem, da je bil Jezus rojen v Betlehemu. Po drugi strani pa, če gledamo pa skozi optiko nove zaveze, zlasti evangelijev, pa vedno znova spoznavamo, kako je Jezus poudarjal, da je njegova jed, njegovo poslanstvo izpolnjevanje očetove volje. Pravi, moja hrana je, da izpolnim voljo tistega, ki me je poslal. In volja tistega, ki ga je poslal, se je skozi staro zavezo razodevala skozi napovedi prerokov. In kako je Jezus upošteval, govorim tako po človeško, upošteval te napovedi prerokov, lahko zasledimo v njegovih trditvah, ko pravi,
kako se naj sicer spomnijo pisma, če se to ne zgodi. To se mora zgoditi. Jezus sledi napovedim prerokov in tudi to nas potem napoti na Betlehem kot kraj, kjer se mora roditi odrešenik. Pri Bogu ni na ključi, vemo, tako da že samo ime Betlehem ima poseben pomen, ne? Ja, pravijo, da je to, čemur mi rečemo na ključje ali slučaj, da je to Božji podpis pod dogajanje, pod dogodke, kjer se je Bog odločil, da bo deloval inkognito, skrito, v ozadju. To mi rečemo slučaj, zadaj je Bog, ki deluje inkognito. Ja, Betlehem samo na sebi pomeni kraj hiša kruha. Hiša kruha. Po arabsko mislim, da bi to, da oni rečejo kot hiša mesa. Zelo blizu besedno, ampak za nas, kristjane, je to hiša kruha. Kajti tam je bil dejansko rojen tisti, ki je sam zase dejal, da je pravi kruh, ki je prišel iz nebes. In kdor je od tega kruha, bo živel vekomaj. In tukaj gre še za čudovito simboliko, sicer v samem poročilu o Jezusovem rojstvu ni nikjer omenjena slama, ampak v našem razumevanju in v naših predstavah tega dogodka je Marija Jezusa položila na slamo. Celo v neki pesmi, v brevirju, je tako lep verz: na slamo bil je položen in jasli v hlevu ni se bal. In ta klas, ki je pognal v Betlehemu, ga bodo omlatili v Jeruzalemu in bo postal kruh za življenje sveta. Tako da hiša kruha, ja, ker iz te hiše prihaja tisti, ki nasičuje. Najprej s pomnožitvijo kruha, s pomnožitvijo rib, lačne množice in potem samim seboj s tem živim kruhom nasičuje vse tiste, ki čutijo duhovno lakoto in jo lahko potešijo pri njem. Ob Jezusu je seveda njegova sveta mati, pa tudi sveti Jožef so zelo pomembni za Betlehem. Sedaj, ko smo praznovali Božič, božične praznike, smo posebej razmišljali o tem, zakaj je pravzaprav Bog hotel, da je postala mati njegovega sina, pomeni našega odrešenika, neko preprosto nazareško dekle. Sedaj le bom rekel nekaj takšnega, ker mislim, da nismo navajeni slišati, ampak sam pri sebi se včasih vprašam, je bila Marija prva, ki je Bog ponudil to možnost postati mati Božjega sina? Ne vem. O tem ni nikjer ničesar rečenega, ničesar zapisanega. Vsekakor je bila pa Marija prva, ki je z vso pripravljenostjo odgovorila na to Božjo ponudbo. Mi, ki imamo zadej vse vedenje, kako se je stvar iztekla, stvari včasih razumevamo precej poenostavljeno. Samo dogajanje takrat, v tistem trenutku, je bilo pa zelo, zelo zapleteno. Marija ni dobila nobenega zagotovila, da bo obvarovana česarkoli. Ni vedela, kako se bodo odzvali ljudje.
Vedela je, da Mojzesova postava pravi, da če se razkrije, da neka nevesta ni devica, ne jo odpeljejo na prag očetove hiše. Se razume, kaj se tam zgodilo. So jo umorili z kamenjanjem. Čisto realna možnost, ki jo je Marija morala upoštevati in sprejeti. Tvegati. Potem ravno tako ni popolnoma nič vedela, kako se bo odzval Jožef. Bo Jožef razumel, jo bo sprejel, jo bo zavrnil. Tega Marija ni vedela in ta možnost zavrnitve je bila tako zelo resnična, realna, da se Jožef odločil, da jo odslovi. Sicer z zelo plemenitimi nameni, z nekim občutkom, da v to zgodbo on nekako ne sodi zraven, pa vendar se je hotel oddaljiti iz njenega življenja. In ob vsej tej negotovosti, ki je bila resnična negotovost, Marija izreče svoj zgodi se. Dekla sem Gospodova, zgodi se mi po tvoji besedi. In kakor je Eva zlasti že malo nova zaveza, predvsem pa potem patristična literatura primerjajo, usporejajo prvo Evo pa drugo Evo. Ne? In kakor je ta prva Eva odrekla Bogu svojo pokorščino, tako ta druga Eva, Marija, v popolni pokorščini sprejema Božjo voljo. Tako da mi včasih celo pride takole na misel, da se je Jezus, ki se je toliko stvari naučil od Marije, tudi od Jožefa, kajti tudi Jožef se je pokazal kot tisti, ki je pokoren Božji volji, tudi pokorščine najbrž učil od njejo. Pokorščine Božje volje. Tako da ta popolna pripravljenost, popolna razpoložljivost sprejeti to, kar govori Gospod, kar želi Gospod, je iz Marije naredila Božja mati. Čisto normalno človeško je bilo verjetno, da je sveti Jožef kot človek posumil, kaj se je zgodilo z Marijo, da je človeško razmišljal. Zakaj je Bog dopustil, da Marija ni mogla tako izpovedati njemu, kaj se je zgodilo, da je spočela od svetega duha. Zakaj to trpljenje, ki ga je moral vzeti nase on, pa tudi Marija? Kako je Jožef prišel do spoznanja, da je Marija noseča, v tem ni nobene besede. Ne? Piše, da je preden sva prišla skupaj, bila noseča od svetega duha in potem, ker je bil njen mož Jožef pravičen in tako dalje, jo je sklenil skrivaj odsloviti. Tako da tukaj so bolj ali manj vprašanja in naša razmišljanja ob teh vprašanjih, kjer nam svetopismo samo na sebi ne daje odgovorov, kaže pa nekaj. Kaže, kako smo sposobni mi, ljudje, razmišljati in se odločati v določenih zahtevnih, vsekakor res zahtevnih položajih in kako Bog v teh zahtevnih položajih pokaže človeku, da je tudi druga možnost, da lahko izbere drugo možnost in konkretno v tem primeru, če bi Jožef izbral prvo možnost, da bi ustrajal pri svoji odločitvi, potem ne bi bil imel svete družine. Kako bi se stvar potem iztekla, Bog ve. Ker je pa sledil ponudbi, ki mu jo je Bog dal, ker ga je Bog povabil, naj tudi on postane sodelavec, rodila bo sina, daj mu ime Jezus. On bo velik, sin najvišjega.
In ker je Jožef sprejel to ponudbo, to sodelovanje z Bogom, z njegovo voljo, je njegovo življenje potekalo najbrž zelo, zelo drugače, kot bi sicer. V Betlehem bi sicer vseeno šel, ampak ne kot skrbnik Marije in Jezusa. Najbrž naj bi bežal v Egipt. In še toliko drugih stvari se ne bi zgodilo, ne? Ampak ne bi bilo svete družine. Gospod Nadškof, zakaj je za Boga tako pomembna preprostost, majhnost, ponižnost, skromnost, uboštvo, da se Jezus hotel roditi v hlevu? No, tukaj le s tem rojstvom v hlevu. Mislim, da včasih nekoliko pretiravamo, stvar naredimo precej čustveno obarvano, čeprav je dejstvo, da se je rodil v prostoru, kjer so bile tudi živali, vsekako. Zakaj? Pravijo strokovnjaki, da tam, kjer je rečeno, da v prenočišču zanjo ni bilo prostora, ne? Da izvirnik pomeni, da v bivališču zanje ni bilo prostora. Ne smemo si predstavljati, kako se včasih v svoji naivnosti predstavljamo, da sta Jožefa Marija lih prot večer tistega dne prišla v Betlehem in začela potem panično iskati, kje bi bilo kakšno prebivališče. To bi bilo ponižujoče za svetega Jožefa. Jožef je bil odgovoren človek. Skrben. Bog ne bi matere svojega sina in svojega sina zaupal nekomu, ki bi bil človek trenutka, ki ne bi bil odgovoren, ki ne bi bil skrben. Zato sigurno nista prišla lih v ta zadnjih minutah. Ne? Ker pomeni, da je sveti Jožef v tej skrbnosti, v tej odgovornosti poiskal možnosti, ki so bile dane na voljo in najbrž, ker ni prišel samo Jožef in Marija, ampak je prišlo toliko drugih, verjetno se je vsak obrnil najprej na sorodnike, ki jih je tam imel. V tem duhu gostoljubnosti, ki so ga imeli, ki ga imajo še danes, ti narodi, nikomu niso pokazali vrat. Ampak bivališče je bilo polno, se pravi ta predni prostor. Predni prostor se zidan dostikrat pred votlino, ki je bila zadej. Tukaj so bili vsi ostali gostje, ki so prišli in zato so poiskali prostor zadej. Ker tam je bila pa neka intima, tam so bili zase. In jaz sem tudi trdno prepričan, da je Jožef poskrbel za to, da je bil tisti prostor urejen, kolikor je bilo mogoče v okoliščinah, ki so bile dane. A ne? In zato je Jezus bil deležen skrbi, bil deležen pozornosti, bil deležen ljubezni, ko je bil rojen na ta naš svet. Zakaj se pa ni rodil v kakšnih drugačnih okoliščinah, v kraljevskih palačah so ga iskali, potem modri so ga iskali v kraljevski palači. Mislim, da je zelo preprosto zaradi tega, ker nas je prišel odrešiti. Ne? Zdravnika ne potrebujejo zdravi, ampak bolni. Ne? Sin človekov ni prišel klicati pravičnih, ampak grešnike. In po drugi strani, ko prebiramo, premišljujemo pripovedi o Janezu Krstniku, so ravno preprosti ljudje. Ljudje z družbenega dna tistega časa najbolj hrepenili po odrešeniku.
in se najprej odzvali na dogodke, na besede, na povabila in bi lahko rekli, da je Jezus šel tja, kjer so bila tudi srca pripravljena začeti sprejemati. Pastirji z betlehemskih poljan so bili blizu. Palače so bile razmeroma daleč. Ja. Kaj pa je to resnična majhnost, preprostost? Kaj pred Bogom pomeni v resnici biti ponižen? Verjetno to ni enako, kot si mi predstavljamo našo ponižnost. Tudi, da se nekje človek ponižuje na zunaj, ne vem kako. Kaj je resnična ponižnost? Mislim, da je eno od najlepših opredelitev ponižnosti dala Mati Terezija, ki je rekla, da je ponižnost realizem. Ponižen človek je tisti, ki je iskren do samega sebe in iskren tudi do drugih. Papež sicer večkrat reče, da ponižnost ni brez ponižanja, kar pa nikakor ne pomeni, po moje, da se moramo poniževati sami. Ponižanja pridejo tako ali tako od drugod. Če je pa v nas potem zdrava ponižnost, nas ta poniževanja ne ponižajo. Ker mi vemo v iskrenosti, kdo smo, poznamo svoje grehe, poznamo svoje sence, poznamo svoje slabosti in poznamo tudi darove, ki nam jih je Bog dal. In zato nas ta poniževanja ne morejo ponižati. Ponižnost nam pa omogoča, da ne živimo v nekem neresničnem svetu. Da ne hodimo po teh, ki jih ni, da ne prezidavamo gradov v oblakih, v česar ni nič, ampak ponižnost nam pomaga, da ostajamo v realnem svetu, ker samo tam se dejansko kaj spremeni. Medtem ko majhnost, bi rekel, je pa neka lastnost stvari, predvsem pa tudi ljudi, ki imajo prihodnost, ki imajo rast. Ker velike stvari, velike ljudje, ne morejo več navzgor. So prišli do tam, dokoda so prišli. In se lahko samo še zgodi, da padejo dol. Majhnost ima pa to odprtost. Ima obljubo prihodnosti in resnično možnost rasti. In Bog, ki prihaja k nam, nam je odprl neslutene možnosti rasti. Ampak v ponižnosti, v majhnosti. Ne iz samega sebe, ampak iz njegove milosti. Kaj pa imaš, česar nisi prejel? Ne? Če si pa prejel, zakaj se delaš, kako da nisi prejel? Ne? Tako da so to zelo pomembne lastnosti, ki nas odpirajo za rast v Božjem kraljestvu, v tem evangelskem ozračju. Je pa pomembno, da jih očistimo, da postanejo to, kar v resnici so. Ne s čemer jih morda ljudje v svoji včasih premajhni pozornosti obdamo. No, sedaj mi je prišla na misel, neka misel, mislim, da padra Branka Cestnika, ki sem jo prebral v tedniku Družina pred leti, je zapisal, da se naj človek zaveda svojih omejitev, vendar pa naj se prizna svoje omejitev, vendar pa se naj zaveda tudi svojih posebnih darov, ki jih je dobil in naj živi kot enakovreden med enakovrednimi. Zelo, zelo dobro. To je pravzaprav tista zdrava ponižnost, zdrava majhnost, ki, kot sem rekel, ki nas odpira. Ki nas odpira, ne? In hkrati ne zanika resničnosti. Tudi to je del mene, in ponižnega človeka to spoznanje ne potre. Zaradi tega ne začne gledati nase ali z nekim prezirom, z nekim občutkom manj vrednosti,
ali kaj podobnega. Nikakor ne. Uh-huh. To je del moje zgodovine, to je del mene, ampak to nisem ves jaz. Uh-huh. Koliko je iz Svetega pisma znano, sveta družina je živela v revščini. Niso bili bogati, niso bili premožni, ampak zelo revni. In so morali nekako v neki skromnosti živeti tudi. Kaj pomeni v resnici ta skromnost? Kaj je to skromnost? Ja, poglejte, ta revščina svete družine, Jožef je vendarle bil tesar. Je bil obrtnik. Danes na obrtnike ne gledamo ravno na tiste, ki so najbolj revni v naši družbi. Ne? Jožef ni bil dninar, ki bi se vsako jutro prizadeval za to, da ga bo nekdo najel za kakršnokoli delo že, da bo potem preživel svojo družino z dnino, s tem dnevnim zaslužkom. Po drugi strani pa res, da to ni bila neka bogata družina, glede na to, da sta ob darovanju Jezusa v templju Jožef in Marija za očiščenje matere prinesla kot dar dve grlici, kakor predpisuje Mojzesova postava, ki pravi, da naj za očiščenje matere darujejo duhovniku, ki potem opravi daritev Bogu, jagnje in grlico ali goloba. Zažgalno daritev pa za daritev za greh. Če pa nimajo tega, če nimajo jagneta, če nimajo ovčke, se pravi, da so bolj revni, potem pa dve grlici ali dva golobčka. Zakaj ta preprostost? Zaradi tega, ker mora iz življenja svete družine zveneti ravno tako, kakor iz življenja vsakega kristjana zavest, brez mene ne morete ničesar storiti. In večkrat v Svetem pismu naletimo na dogodke, na prizore, v katerih so protagonisti morali se odpovedati stvarem, ljudem, na katerih so začeli graditi svojo prihodnost, zato, da je spet Bog postal njihov Bog. To mi prihaja na misel Abraham in njegova daritev Izaka. Bog je njegova prihodnost. Sin je čudovita stvar, ampak na njem ne more graditi svoje prihodnosti, ker pozabi na Boga. Tako da mislim, da tu zadaj je prav ta misel. Brez mene ne morete ničesar storiti in zato se tudi sveta družina ni mogla zanašati na materialno premoženje, na neko materialno moč in je gradila na odnosu do Boga. Mati Božja, Jožef, sploh pa to potem opazujemo pri Jezusu, skozi vse njegovo življenje. On živi in dela iz očeta, ne iz česa drugega. Če je sveta družina živela tako revno, tako v Bogu, je logično vprašanje danes za nas tudi, ali Bog torej tudi nam danes nekako ne privošči nekega visokega standarda in udobja, ali celo ne mara tega, da bi ljudje to uživali. To bi bil zelo, zelo, zelo vprašljiv Bog. Zelo. A ne? Ne, Bog želi človeku dobro. Bog je človeka postavil v raj. Kakorkoli si že raj predstavljamo. Ampak načelno mu v tem raju ni ničesar manjkalo. In to je bil čisti
Božji dar človeku. So bile postavljene omejitve. Omejitve zato, da raj ostane raj. Da človek s svojimi posegi tega raja ne uniči. Ampak vendar, podaril mu je raj. In to je bilo vse obilje, ne? Tako. Kar je potreboval. Ne vemo čisto točno, kakšne so le potrebe v raju, a ne? Ampak imel je to, kar je potreboval, o tem ni dvoma. In predvsem je imel odnose. Odnos med Adamom in Evo je bil sam začutimo potem, kakšen je bil odnos pred grehom, glede na to, kakšna bolečina je bila potem, ko sta začela kazati drug na drugega in se obtoževati, kdo je za kaj kriv. Ne? In imela sta čudovit odnos z Bogom. Ne? Vse to je potem izginilo. Skozi vso staro zavezo je veljalo, da če nekdo dobro živi, če mu dobro gre, če se množi njegovo premoženje, da je blagoslovljen, na poseben način blagoslovljen od Boga. Tudi približno niso razmišljali o tem, da imeti premoženje pomeni ne biti Bogu po volji. Čeprav smo lahko Bogu po volji, če to premoženje začnemo uporabljati na napačen način. In tudi danes bom spet se obrnil na mater Terezijo. Nekoč je pa je prišel k njej neki mož, bogat človek, tovarnar, ki jo je občudoval in jo je prosil, poglejte, tokle in tokle denarje imam zdaj na razpolago, vam ga lahko podarim. Je rekla mati Terezija takrat. Pravi, je to dovolj za zgraditi eno tovarno? Je rekel, saj tako imam v spominu, že kar nekaj časa, ker sem to bral, pravi, ne bi bilo čisto dovolj, nekaj bi še bilo treba zraven dodati, pa bi bilo za tovarno. Je rekla, zgradite tovarno. Zgradite tovarno, dejte delavcem delo in dejte jim pravično plačo. Zanimivo je. To Bog hoče. A ne? To Bog hoče. Bog noče revščine. Bog noče bede. To ni Božja odločitev, to ni Božja izbira. In o tem nam vedno znova govori papež Frančišek, ko nas spodbuja k solidarnosti, da mora biti moj kos kruha tudi kos kruha za brata, za sestro. Da lastnina ni absolutna, to je že sveti Pavel VI govoril in papež je poznaje in nazadnje tudi papež Frančišek v tej zadnji okrožnici, vsi bratje. Tako da revščina ni božja volja, to je posledica grešnih odnosov. Grešnih odločitev. Na nazadnje tudi Jezus pravi, da je prišel za to, da bi imeli življenje in ga imeli v izobilju, ne? Vsekakor. Vsekakor. Ampak zdaj je spet, kaj to pomeni življenje, kaj je obilje življenja in moramo spet potem slišati Jezusa v vseh odtenkih, v katerih spregovori, ko oznanja veselo oznanilo, a ne? In da življenje nima nihče iz obilice svojega premoženja. Ne? Da kdo more z vsem, kar ima, dodati svojemu življenju en sam komolec. Ne? Tu že lahko potem zaslutimo, kaj za Jezusa pomeni življenje. Ne? In sam svojim zdelanjem je pa pokazal, da je tisto resnično polno življenje takrat, ko je človek svoboden v ljubezni oziroma ljubi v svobodi. Kakorkoli že temu rečemo, to je pa vrhunec v njegovem življenju, je pa to križ.
za katerega Janez pravi, da je svojim izkazal ljubezen do konca, začelo se je z umivanjem nog pred zadnjo večerjo in končalo v molitvi za odpuščanje. To je svoboda, to je ljubezen, to je življenje v izobilju. No, zanimivo je tudi, da so Jezusa prvi prišli pozdraviti kot novorojenega odrešenika navadni pastirji, nekakšni zemeljski kralji. Ali slednji res niso vredni prvi počastiti odrešenika, pa so vendar odgovorni za blagor tolikih ljudi? Tudi tu je popolnoma res, ker pravite, da je bilo oznanilo odrešenja najprej sporočeno pastirjem, ki so bedeli na betlehemskih poljanah. Kolikokrat Jezus upozarja na čuječnost, na budnost, ne veste ne ura, ne dneva, o buri, ko ne mislite, bo prišel sin človekov, ko napoveduje svoj drugi prihod. In ti možje, so bili zraven tudi žene, so bili zraven tudi otroci, verjetno, da so bile družine pri čredah. Ti ljudje so bedeli, vršili so svoje poslanstvo, opravljali so svoje delo in v tej zvestobi, v tej odgovornosti, s katero so vršili svoj poklic, so bili pripravljeni sprejeti to sporočilo angelov. V Davidovem mestu se vam je rodil Mesija, ki je Kristus, Gospod, in to vam bodi znamenja. Ne smemo pa pozabiti, da so oni bili prvi, ne pa edini. Modri so prišli oddaleč, zelo oddaleč. Odkot, točno ne vemo. Ampak to pa niso bili pastirji, to so bili pa učenjaki, modreci, naši predniki, naše izročilo jih je poimenovalo kralji. Sveti trije kralji. Ali so tudi kralji prišli pred Jezusa, ga poiskali in ga počastili kot odrešenika, kot novorojenega kralja kraljev. Ampak eni in drugi so bedeli. Eni pri čredah, drugi v prebiranju zapisov in v opazovanju narave, v opazovanju zvest. Ti tretji pa niso bedeli ne pri svojem delu, ne pri opazovanju narave, pri znamenjih časa, če bi uporabil ta današnji izraz, in zato niso videli, zato niso slišali in zato je šlo sporočilo mimo njih. Pravzaprav je tudi do njih prišlo sporočilo, kajti modri z vzhoda so zaustavili v Jeruzalemu in spraševali, kje je novorojeni kralj, ki se je rodil. In so ugotovili, kje je. So jim proti. Jeruzalemska smetana jim je povedala, kje se je to zgodilo, ampak oni so ostali pri starem naprej. Ta odsotnost čuječnosti. Ne opravljajo svojih dolžnosti, ne gledajo, ne razbirajo znamen časa. Torej imamo tu, lahko bi rekli, dvojne bogate ljudi, bogataše, da tako rečem, ene, ki so odprti, seveda, in druge, ki so zaprti. Ja, ja. In to je velika razlika. Pravzaprav temeljna razlika. Kajti nekdo, ki je odprt, ni odprt samo za Boga, ampak je odprt tudi za človeka. In bogat človek, ki je odprt za Boga in človeka, svojim premoženjem, svojim bogatstvom pomaga drugim do boljšega življenja. Nekdo pa, ki je zaprt za Boga in človeka, ta pa bolj ali manj uporablja drugi za kopičenje svojega premoženja. Zelo drugačen odnos. Ja. Zakaj je Jezus hotel trpeti že kot majhen otrok? Že ob svojem rojstvu, lahko rečemo,
ko Marija in Jožef najprej nista našla primerne namestitve za njegovo rojstvo, po rojstvu ne toplega prostora, udobnega ležišča zanj in tako dalje, bil je vendar Božji sin. Seveda je bil Božji sin, ampak je bil tudi pravi človeški otrok. Zakaj je hotel trpeti? To je zelo zahtevno vprašanje. A Jezus res hotel trpeti? Ali so ga v to potisnile okoliščine tukaj, kamor je prišel? Ja, poglejte, če gledamo potem Jezusovo življenje, ko so Janeza Krstnika prijeli in je postalo nevarno, se je Jezus omaknil. Ko je bil v Nazaretu in so ga odvedli na rob mesta, da bi ga pahnili v prepad, je odšel sredi med njimi, ampak je odšel. Še na raznih drugih mestih lahko preberemo, kako se je umaknil, je skrivaj šel kam. In ko pridemo v skrajnost, v tisti ekstrem njegovega življenja, v Getsemani, oče, če je mogoče, ne gre tako kelih mimo mene. Ne? Na osnovi tega bi rekel, da Jezus, tako kot mi, Jezus je pravi človek. Ni želel trpeti. In po drugi strani, Jezus, kot sem rekel že prej, na noben način tudi ni za trenutek pomislil, da bi očetu rekel ne. Moja jed, moja hrana je, da izpolnim očetovo voljo. In volja mojega očeta je, da nič od tega, kar mi je dal, ne izgubim. Ampak vse privedem v večno življenje. In zato oče, o tem večkrat razmišlja in zelo zares, oče ni zahteval trpljenje sina. Oče je zahteval sinovo dokončno ljubezen. Ljubezen brez konca. To je pričakoval. Ne pa trpljenje. Tu zadej za trpljenjem smo mi. Za trpljenjem je naša odločitev. Oče ni vihtel ne biča, ni vihtel kladiva, ni zasadil sulice, ni nasadil trneve krone. Tu smo mi. In oče je trpel s tem sinom, ki je trpel, ker je bila njegova ljubezen enaka kakor ljubezen sina. In samo na ta način, da zlo, ki se je razdivjalo nad Jezusom, ni naletelo na zid, ni naletelo na udarec nazaj, ni zmagalo. Je padlo v prazno. In ta ljubezen, ki je vzdržala ves naval zla, je Jezusa obudila v življenje, v vstajenje. Tako da, ko govorimo o tem, da bi Jezus želel trpeti, se mi zdi, da ni čisto tako napisano v Svetem pismu, če beremo evangelij. Zakaj se je pa rodil v takšnih razmerah? Zato, ker je bil pravi človek in v takšnih razmerah se je takrat rojevalo večina otrok. Večina. Ne samo Jezus. Jezus pri tem ni bil izjema, pravzaprav so bili izjema tisti otroci, ki so se rojevali v udobnem, varnem, toplem, kakršnemkoli že okolju. Sem pa že prej omenil, da Jezus ni bil prikrajšan za noben objem, za nobeno nežnost, sploh pa ne za Marijino in Jožefovo ljubezen. Tega je imel gotovo toliko kot vsak drug otrok ali pa še več. Ne? Mi lahko torej rekli, da smo vse te težke okoliščine za trpljenje pripravili mi ljudje z našim grehom, ne?
Zaradi naših grehov je bil ranjen. In to že od začetka, ob rojstvu, ne? Ves čas prišel je kot odrešenik in je prehodil vso človeško pot od rojstva do smrti. A ne? Ali je Jezus kasneje svojima staršema še kdaj načrtno romal, recimo iz Nazareta ali Jeruzalema v Betlehem, na kraj njegovega božjega rojstva? Kaj je znanega, koliko mu je morda še kasneje v življenju pomenilo to mesto? Ne vem, da bi kdaj šel v Betlehem, v evangelijih o tem ni nič zapisano. Hodili so na romanje v Jeruzalem, to ja, najprej kot družina, verjetno na začetku še iz Betlehema, ko so šli darovati Jezusa v templju, a ne, tega dojenčka 40 dni starega. Potem so kot družina romali v Jeruzalem iz Nazareta. Jezus je potem sam oziroma svojimi učenci romal v Jeruzalem nekajkrat, ampak v Betlehem o tem pa ni nobene besede. Kaj je bil potem Betlehem zanj? V Betlehemu je moral biti rojen. Potem je pa postal Jeruzalem, tisti kraj, kjer se mora zgoditi odrešenje. Ne? V Jeruzalem gremo, ker se ne spodobi, da bi prerok umrl zunaj Jeruzalema. Je pa Jeruzalem postal ta center, proti kateremu Jezus roma. Imamo evangelij, ki je ena sama pot proti Jeruzalemu do Jezusove ure, v kateri ga oče poveliča in on poveliča očeta. Tako da, Betlehem kot rojstvo, potem se pa usmeri življenje proti Jeruzalemu, proti izpolnitvi. Gospod nadškof, le še to vprašanje. Namreč zanima me, kakšen pomen ima oziroma bi naj imel Betlehem danes za vsakega kristjana ali pa za vsakega zemljana? Za vsakega kristjana gotovo kraj, kjer je Božji sin začel živeti kot človeški otrok oziroma se je rodil kot človeški otrok. Začel je živeti že prej kot človeški otrok v Nazaretu, v Bangelovem oznanenju. In to je gotovo svet kraj. Kraj, na katerem Bog začne izpolnjevati obljube stare zaveze, napovedi prerokov, in zato tudi kraj, kjer prav iz tega Božjega vstopa v naš svet in v našo resničnost, v človeško telo, lahko ljudje začnemo spoznavati, kako nekaj čudovitega je človek. Kako nekaj pomembnega je človek. Mi prihaja na misel sedajle papeževa beseda iz tistega pretresljivega obreda, mislim, je bilo 27. marca lani, na praznem trgu svetega Petra, ko je v svojem govoru dejal: krhki smo, neizmerno krhki, ampak za Boga dragoceni. Tam lahko spoznamo, da smo za Boga tako dragoceni, da mi zazveni sedajle Jezusova beseda Nikodemu v Janezovem evangeliju, kjer pravi: Bog je svet tako vzljubil, da je dal svojega edinorojenega sina. Ta zgodba se začne tam in ko pridemo tja ali ko razmišljamo, beremo o Betlehemu, se začne pred nami odvijati ta neskončna Božja ljubezen, ki je tam vstopil svet. In nam potem pokaže ljubezen do konca, kot sem rekel, nazadne. Razmišljam, da bi vendarle vsak od nas moral biti vsak trenutek, vsak dan tisti Betlehem, v katerem se rojeva odrešenik, kaj ne?
Takole bom glede tega rekel. Ne vem, če je ves Betlehem sprejel odrešenega. Mi moramo biti tisti Betlehem, ki je čuječ, ki je pripravljen, ki sprejema, ki je razpoložljiv za to, da Bog lahko tudi nam razodeva svojo voljo in mi jo sprejemamo. In se v nas ta Božja volja uresničuje. Z njegovo pomočjo sicer, ampak ne brez naše privolitve. Ja. Najlepša hvala, gospod ljubljanski nadškof, metropolit, monsignor Stanislav Zore, za vaše odgovore in za vaš obisk v našem studiu v Mariboru. Hvala za povabilo. In spet upamo, da čim hitreje na našem programu. Hvala pa tudi vam, spoštovani gledalci, za pozornost.